Pozdravljeni, čas je za nogomet. Sliko smo v Mariboru, kjer se bo kmalo začel derbi 22. kroga prve slovenske nogometne lige. V Ljudskem vrtu se bosta pomerila domači Maribor in Bravo. To bo 19. medsebojna tekma omenjenih moštov v prvi slovenski nogometni ligi. Maribor je seveda uspešnejši, ima 11 zmag. Borise Iličić, to da ni prišel do žoge, tu je Jakoslav Stanković. Stanković je seveda že zadel v Ljudskem vrtu, tole pa obetava napad Brava, Pečar do strela, Pečar! Mimo desne vratnice Juga je zletela žoga. Šoštarič Karić. Lorbek. Barišić. Barišića spremlja Gidado, vrhovec. No zdaj nova priložnost za Maribor! Vratnica pa še odbitek in gol, vendarle gol, 28. minuta, Maribor vodi z 1-0, Josip Iličić. Na vseh treh tekmah v spomladanskem delu prvenstva je meril polno, njegov 6. gol v letošnji sezoni. Josip Iličić je torej poiskal razpoko v obrambi Brava, bil je pripravljen, prste je imel na sprožilcu, dočakal je odbitek. In odpadek torej pospravil za hrbet Matije Orbaniča, veselje Viol. Josip Iličić pa do 21. gola v prvi slovenski nogometni ligi. Repa se takole sprožil, zadel je vratnico. Gorenc je recimo v prvi ligi dosegel 8 golov. Pečar, u tole priložnost za Bravo in izenačenje. 1-1, 30. minuta srečanja, Šiškari se vračajo. Jan Gorenc, kako lepe spomine ima na ta stadion. V Ljudskem vrtu je prišel do državnega naslova. Tu je premagal tudi Tottenham, vse to pod taktirko Anteja Šimundže. Zdaj pa je našel luknjo v oklepu Ašbeta Juga in stvari postavil na izhodišče. Jan Gorenc do prvega gola v letošnji sezoni in do 9. v prvi slovenski nogometni ligi. Tudi Tučić zna seveda poskrbeti za poteze, ki privržence dvigujejo iz sedežev. Zdaj pa odlično, Jakupović, Jakupović preigral je Orbaniča, ampak na golovi črti Nemanja Jakšić. Nekakrat so torej razvlekli tekmeca domači, ampak Bravo se še naprej ni se sedel, podal kazanski prostor Sudani do strela. Toda zgrešil je Alžirec, dobra akcija Maribora, ampak zaprla ga je obramba Brava. Odbija Orbanič, ne najbolj posrečeno, Iličić, Josip Iličić ima priložnost, ali bo poiskal prostor za strel in gol. 2-1, Maribor znova vodi, Arnel Jakupović, jubilejni 10. gol v letošnji sezoni. Tale zadetek pa gre v večji meri na račun Matije Orbaniča, na zadnji tekmi je bil igralec obračuna, tokrat pa si je privoščil zelo slabo posredovanje in mariborski virtuozi spredaj so to izkoristili. Jakupović je bil pripravljen na oddaljenejši vratnici in tako je postal najboljši strelec prve slovenske nogometne lige. Na vrhu liste strelcev se je izenačil z Rujem Pedrom, takole se je boril Iličić, poiskal je Josip Iličić. Širvis je skušal priti do strela. Mariborčani pa so si posesne mudoma prisvojili nazaj. Znova Iličić. Še ena slepilna kretnja slovenskega virtuoza, ki podaja proti oddaljenejši vratnici. Sudani do strela. Izkazal se je Orbanič, potem poizkus predložka z Rabono. Gal Puconja. Zapravil je žogo Gal Puconja. Repas do nje. Tu je Josip Iličić. Josip Iličić išče rešitve, išče razpoke, še vedno Iličić. Pa strel Lorbka, Skota, Maksimović. Še en dober predložek, priložno za Bravo, lovi pa Ašbejuk. V moji družbi še trener Maribora Ante Šimundža. Gospod Šimundža, čestitke za zmago. Pozarili ste pred tekmo Bravo, nepopustljiva ekipa, ki je nikoli ni enostavno premagati. Danes ste jo, zdelo se je tudi z dominantno predstavo. Kakšni pa so vaši vtisi?
Hvala lepa za čestitke. Mislim, da smo tekmo zaslužno zmagali. Kar se tiče samega poteka tekme, smo videli, kako in kaj bo Bravo igral. Ne glede na to, da so imeli, kar se sicer to ni naša stvar, imeli nekaj težav, so igrali v svojem sistemu, so igrali na način, kateri vedno igrajo. Ampak mislim, da smo bili zelo dobro odgovorili, smo bili v teh za par situacijami malo riskantnimi, ampak nič tako hudega. Smo bili dobri, smo dobro reševali, na koncu bi lahko bila tudi zmaga, tudi celo višja, ker smo imeli več priložnosti, Bravo v bistvu iz praktično prekinitve in tudi na koncu skoraj iz prekinitve zadev, ampak tako sem tudi omenil, oni ne zbirajo sredstev zelo dobro, so zelo tekmovalni in tu jim treba čestitati, ampak mislim, da smo mi danes zaslužili 3 točke. Nekako se zdi, da ste po začetku drugega polčasa oziroma med odmorom naredili načrt, da kot pravimo malce po domače, mogoče date po gasu, da ste predstavili predstavo više. Ste bili recimo še med polčasom kaj zaskrbljeni, ker je bil izid recimo izenačen. Nekako ste relativno hitro potem stvari postavili na svoje mesto? Rezultat ni bil realen po prvem polčasu, ampak to je nogomet. Zavedli smo se, kaj nam ta tekma nosi, kaj si želimo in najbolj pomembno je bilo, da ostanemo mirni. Zakaj? Ker v prvem polčasu je bil pretok žoge definitivno prepočasen, preveč dotikov vsak igralec in ko smo to popravili, v drugem polčasu se je ustvarilo več prostorov in seveda smo potem zato igrali tudi hitreje in tudi bolje. Zdaj težko malce nekako vlečemo črto pod začetek pomladi, a vendarle dejali ste, Maribor mora začeti delati korake v pravo smer. Kakšen je vaš vtis? So to tisti korake, ki jih želite? Smer je prava. Pomembna je konstanta, kako dolgo bomo to držali, oziroma da držimo konstanto, bomo držali kako visoko je pa seveda odvisno od nas, od našega truda, ampak smer, katero smo izbrali, mislim, da je pravilna. Ja, moje družbi najprej je trener Brava, Aleš Arnol, gospod Arnol, nekako se zdi, da je morda danes Bravo res kot vedno pravzaprav dal ta svoj maksimum z izjemo kakšnega boljšega zaključka na koncu, ko ste vendarle imeli celo situacijo, da danes odnesete točko. Kakšni so vaši vtisi? Prvi vtisi so takšni, da v bistvu preprosto smo bili premalo natančni v posesti. Ko smo žogo dobili, nismo izkoriščali praznih prostorov. Ideja je bila sicer prava, ampak izvedba tokrat preslaba. Dovolj je bilo prostora, predvsem tako, ko smo začeli v uvodnih minutah, pa v drugem polčasu, kar je en tak lep del tekme, je bilo dovolj prostora, v bistvu, da se z natančno podajo pride na izpraznen prostor in potem z nekim viškom izigra in prehaja do zaključka akcij. Tukaj preprosto smo dovolj žog vzeli, prišli v duelu v situacije, kjer bi jih mogli kvalitetneje izpeljati. Prejšnji teden oziroma pred dnevi ste Celjanom vzeli točko, tudi danes ne moremo govoriti o tem, da vas je Maribor, kot pravimo, pod navednicami razbil, pa zdaj kar rad nekako, ko se pogovarjam s predstavniki Brava, sploh z vami trenerji, vprašam, kje so meje te ekipe v tej sezoni, dobro se kosate, tudi z ekipami, ki jih nekako pričakujemo povsem pri vrhu? Sigurno, za pretekle tekme se tu strinjam s to oceno, jaz mislim, da smo bili v bistvu na nivoju, da smo bili izredno konkurenčni vsem ekipam, kar ne nazadnje tudi prikazuje število izbranih točk. Zdaj iskreno, če povem, se najbolj obremenjujem z tem zdravstvenim stanjem, ker imamo res kar nekaj težav, tudi danes je nastopil nekaj fantov, ki je v prejšnjih dnevih težave, tako da kratkoročno, srednjeročno res upamo, da ne bo prehudega udarca v tem. Kje pa so naše meje, bomo pa preprosto videli, tako bi zbiral še enkrat poudaril, da ambiciozni bomo do konca, do zadnjega kroga, smo mlada ekipa, izredno mlada, tudi danes se lahko videli povprečje in jaz se veselim, da fantje si želijo na vsaki tekmi, da so bili danes razočarani po tekmi, ker so sami čutili, da bi lahko več, da bi morali več v igri narediti, tako da pri tem jih nikakor ne bomo zadržvali, kvečem še spodbujali, kje pa zares, kam pa sežemo, pa bi rekel, pri taki mladosti je pa izredno težko reči, bomo videli, kam nas upeljala sezona, mi bomo pa vse naredili, da čim više. Čestitke za prvi, recimo temu 90-minutni debi, čestitke jasno, tudi za zmago, zelo pomembna, tudi za nadaljevanje sezone, kaj ne? Ja, se strinjam, blizu lestvice smo, šlo se nam bo tudi za prvo mesto, če bo Celje kaj narobe naredilo na vrhu, tako da ja, delamo dalje, upamo tudi, da se nam bo Premuri šlo in ja, delamo dalje, da bomo vseeno na koncu prvi. Vendar ste bili malce pod drobnogledom, malce slabše vas poznamo, šele prihajate na nogometno sceno, ampak dobro ste se držali, niste se ustrašili danes, tega izziva verjetno lepa spodbuda za naprej.
Ja, res je, lepa spodbuda. Nimam ni za reč, hvala treneru in vsem, da so me vzeli gor. Cenim to in upam, da še lahko dalje nadaljeval tu pri prvi ekipi, ki je res odlična atmosfera in upamo, da bomo dalje zmagovali in da v mestu tako igra. Nekako se zdi, da ste danes, če bi zadeli še enkrat, izvlekli maksimum, blizu ste bili na koncu, v Mariboru niste pustili, da se recimo prepusti mirni končnici. Kakšni so nekako prvi vtisi po tele tekme? Pa bila je definitivno težka tekma. Mislim, da smo v fazi obrambe oddelali ok, ampak nekako v fazi napada z neko igro, pa to je bilo vse premalo. In na koncu smo se ustvarili premalo priložnosti, da bi zadeli ta gol. Maribor ima pa svojo kvaliteto, to izkoristil danes in ja, moramo iti domov, gremo dalje, gledati na naslednjo tekmo proti Kopru, dati vse od sebe, pa to je to. Vrili ste se v slovensko ligo, nekako z bravom podoba vaša na igrišču na začetku pomladi, je zagotovo spodbudna, kakšen je nekako vaš vtis, kam lahko poseže ta ekipa? Imamo res dobro ekipo, ja. Ja, mislim, moramo iti tekmo po tekmo, dati vse od sebe, vsako tekmo, pol na koncu bomo pa videli, kje bomo.